In lep dober dan vsem tudi v mojem imenu. Kot je bilo že omenjeno, je ena izmed največjih ovir hitrejšemu razvoju so predolgi postopki umeščanja objektov v prostor in izdaje dovoljen. Te postopke bomo skrajšali. Odpravili bomo vsa nepotrebna soglasja in administrativne ovire, čas izdaje dovoljen pa se bo meril v dnevih, ne v letih in ne v mesecih. Pospešili bomo postopke prostorskega načrtovanja, ministrstva bodo pri tem v pomoč in ne ovira. Uradnikom, ki tega ne bodo dojeli, ne bo mesta v javni upravi. Na eni strani bomo poskrbeli za preprečitev zemljiških špekulacij, na drugi pa preko hitrih in učinkovitih postopkov omogočili hitrejši razvoj. Hvala lepa.